Ob 8:37 je rok že nad Sarajevom. Rok se sedaj vozi iz Milana proti Istanbulu v letalu Airbus A320. Ob 9:10 leti rok že nad Bolgarijo in se približuje Istanbulu. Rok pristaja, aplavz. Dajmo poploskat. Bravo, Rok. Evo, ravno zdaj so prijela kolesa na asfalt. Krasno. Gre že uno vozilo tja, v letalu. Letalo iz Istanbula v Tbilisi je štartalo ob 12:30. Srečno, Rok. Iz Istanbula v Turčiji prihaja sedaj Rok z letalom v območje Gruzije. Pri nas je sedaj ura 13:45, tam pa je cirka 16. ura. Rok pristaja na letališču v Tbilisi. Bravo naši! Bravo, aplavz! Dajmo aplavske. Prispel srečno Milana, potem v Istanbul v Turčijo in sedaj še v Tbilisu v Gruziji. Se pravi, da je prišel točno ob 17:20, kot je bilo rečeno.